Dobar dan, spoštovane gospe in gospodje. Leta 2014 sem predsedniku vlade, predsedniku državnega zbora in predsedniku državnega sveta predlagal, da se po vzoru nekaterih tradicionalnih demokracij enkrat letno sreča vrh države. Takrat smo se dobili prvič in ugotovili, da so ta srečanja koristna. To so potrdila tudi srečanja leta 2015 in 2016. Leta 2014 je bil glavni dosežek našega pogovora nadaljevanje in mislim, da uspešno nadaljevanje procesa sprave, ki je pripeljalo do prekopa žrtev iz Hude jame v grobnico v Mariboru in nenazadnje do uveljavitve zakona iz leta 2009, ki je omogočal postavitev spomenika. Leta 2015 je bilo v ospredju domače in mednarodne javnosti vprašanje begunskega vala in mislim, da je sestanek konec leta pripomogel k temu, da je imela Slovenija bolj ali manj enotno stališče. Leta 2016 smo ugotovili, da tudi zaradi begunskega vala, ne pa samo zaradi njega, potrebujemo posodobitev nacionalnega sistema varnosti in med njimi dali posebno pozornost med potrebnimi spremembami povečanje sredstev za vojsko. Ne povem, da se je po dolgem času, vse te od leta 2010, prvič zgodilo, morda tudi zaradi tega posveta, ampak zlasti zaradi odločitve vlade in parlamenta, da se za slovensko vojsko nameni več sredstev. Hočem reči, da je vsako od teh srečanj leta 2014, 15, 16 prvič pripomoglo k zavedanju vodilnih ljudi v državi, da so dolžni sodelovati in da so dolžni, da smo dolžni storiti vse, kar je v naši moči, da tam, kjer so interesi dolgoročnega pomena, iščemo ustrezne kompromise, ki jih potem tudi uveljavijo. In drugič, da smo dolžni sodelovati in definirati, znati definirati, se znati osredotočati na tiste teme, ki so bistvenega pomena za uspešen, stabilen razvoj Slovenije. In mislim, da je to dodatno pripomoglo, poleg seveda dela vlade in državnega zbora, državnega sveta, k stabilnosti v slovenskem političnem prostoru. O čem smo se pogovarjali danes? Verjetno ne bo presenečenje, ne za vas, ne za javnost, da smo osrednjo pozornost namenili uveljavitvi arbitraže. Najprej smo podčrtali, da je zelo pomembno, da je prišlo do občega soglasja, da je za Slovenijo koristno, če in seveda prav, ker spoštuje
odločbe sodišč, tudi mednarodnih, da se odločitev arbitražnega sodišča sredi letošnjega leta uveljavi. V luči dejstva, da se izteka nek instruktivni rok, ki ga je določil sporazum o arbitraži, izteka konec tega meseca, je bil to še dodaten povod, da smo arbitraži dali glavno pozornost. Rekli smo, da je torej dobro, da se tako rekoč vsi zauzemamo za to, da se arbitraža uveljavi, da se uveljavi po mirni poti, tako kot je bil sporazum tudi dosežen, torej za dialogom. Vsi menimo, da je dialog potreben in koristen. Večkrat slišimo, da je hrvaška stran zadržana do dialoga, ker želi in do uveljavitve arbitražnega sodišča, ker želi ohraniti nek obraz pred svojo javnostjo. Mislim, da ima to dolžnost tudi slovenska politika, da seveda želi in se trudi uveljaviti ta sporazum, ampak da mora paziti tudi na svoj obraz pred domačo in pred mednarodno javnostjo, ker je pravzaprav prestiž v mednarodni politiki stvarna kategorija. Vendar, mimo tega si želimo, da bi prišlo do iskrenega dialoga, ga podpiramo in seveda takega, ki bi omogočil uveljavitev sporazuma. Želim sporočiti, da se vsi strinjamo, da je odločitev Evropske komisije, da pomaga obema stranema pri uveljaviti sporazuma, za nas dobrodošla in jo pozdravljamo. In na koncu, glede tega vprašanja, mogoče je, da se navkljub obvezi, ki jo je imela Hrvaška z odločitvijo arbitražnega sodišča, ne nazadnje s podpisom najprej sporazuma, da se v šestih mesecih pripravijo vse podlage za uresničitev odločitve, ne bi nič premaknilo, mora tako Hrvaška kot mednarodna skupnost razumeti, da Slovenija pri tem ne more oklevati. Mi smo se danes odločili, da bomo glede tega ukrepali mirno in potrpežljivo, a odločno. Vsekakor tako, da ne bi izvali incidentov, da ne bi izvali kakšnih protiukrepov, ki bi zaostrili tako dobrososedske odnose z sosedno Hrvaško, kot tudi ugled Slovenije, ki ga imamo, in podporo mednarodne skupnosti za uveljavitev sporazuma. Vendar pa, morda bo o tem podrobneje govoril predsednik vlade, bo verjetno potrebno, zlasti če na drugi strani ne bi prišlo do nekega odziva, stopnjevati ukrepe za uveljavitev te odločbe in na neki točki bi to stopnjevanje ukrepov lahko pripeljalo do stališča hrvaške vlade, da smo z njimi posegli v njihovo suverenost. To so občutljiva vprašanja, mi smo danes o tem zelo odkrito diskutirali in prav je, da se o tem diskutira tudi v državnem zboru, na odboru za zunanje politiko in o tem bo gotovo rekel svoje stališče tudi predsednik državnega zbora. Druga točka, o kateri smo se danes pogovarjali, je nujnost posodobitve sistema naše nacionalne varnosti. Mi vidimo, da je svet okrog nas postal bolj nemiren, manj predvidljiv, da imamo opravka z novimi dejavniki tveganja. Vsi skupaj smo ocenili, da je bilo tukaj veliko storjenega v zadnjem letu. Ne samo, da se je ustavil trend padanja sredstev za slovensko vojsko, ampak se je ta tudi obrnil navzgor, kar je seveda stališča vlade in državnega zbora toliko bolj zahtevno pri izpolnjevanju zavez, da bo ta šel preko procenta zato, ker imamo na srečo zelo imenitne kazalce glede gospodarske rasti in drugih kazalcev, ki kažejo na uspešnost slovenskega gospodarstva zaradi izvoznega faktorja. Ampak kakorkoli že, denarja za vojsko je več, vsi pa smo ugotovili, da je bilo moje opozorilo, ki sem ga bil dal kot vrhovni poveljnik obrambnih sil v državnem zboru, da se bo slovenska politika prej ali slej že poenotila o tem, da bo dala več sredstev za vojsko, to da je dolžnost vojske, generalštaba,
da se poenoti o tem, zakaj bo ta sredstva porabila, da se to naše pričakovanje ni, torej, ni, ga ni, tako kot bi si želeli. In pričakujem, da bodo poklicani v slovenski vojski storili vse za to, da glede na dejstvo, da se je slovenska vlada, da so se poslanke in poslanci odločili za to, da dobi vojska več sredstev, da se bodo znotraj sebe strokovno poenotili, zakaj je koristno ta denar tudi porabiti. Naprej, menili smo vsi, in s tem končujem ta del razprave, da je verjetno potrebno zaradi teh spremenjenih razmer v mednarodni skupnosti, povečanih dejavnikov tveganja, hkrati pa ob dejstvu, da Slovenija ostaja varna država. Na en strateški način premisliti morebitne spremembe, modernizacijo slovenskega obrambnega sistema in o tem se bomo, sistema nacionalne varnosti, pri tem sem pripravljen prevzeti nekatere odgovornosti, če se bomo v naslednjih tednih in mesecih z predsedniki o tem tudi strinjali. Tretjič, govorili smo o času do volitev. Mislim, da je, so tudi ti posveti in sodelovanje med nami omogočili neko politično stabilnost, ki je tako zelo pomembna za to, da se stvari premikajo v državi načeloma naprej in ne nazaj. Vsi si želimo, da bi do volitev, ki bodo bržkone sredi junija, omogočili s to stabilnostjo vladi in državnemu zboru, tudi državnemu svetu, ki se zdaj konstituira na novo, da svojimi ukrepi te, bom rekel, precej spodbudne kazalce našega napredovanja, gospodarskega, socialnega in drugega, da še naprej svojimi ravnanji krepijo in da zaradi običajnih seveda političnih in drugih, bom rekel, razlikovanj, razhajanj v času pred volitvami, ne bi prišlo, da zaradi tega ne bi v bistvu trpel ta napredek, ki smo mu priča. In predsednik vlade je povedal, kakšne ambicije ima vlada do izteka tega mandata in bo sam presodil, kaj bo tudi vam danes posredoval. In na koncu, četrta tema, mislim, da je zelo pomembno za našo, za naše mednarodno življenje opazovati in se primerno odzivati na spremembe v Evropski uniji, v naši širši domovini. Tukaj smo še vedno vsi štirje predani zamisli, da bi Slovenija ostala tam, kjer je, torej v jedrni Evropi. Vemo, da je glede tega vprašanja potrebna tako politična volja, ki jo izkazujemo, kot tudi kvalificiranost, torej gospodarske, socialne, politične performanse, ki jih prav tako izkazuje Slovenija. Ampak vsi menimo, da bo potrebno zelo temeljito opazovati in se odzivati na dogodke v Evropi in tudi glede tega smo sprejeli nekatere skupne poglede. V tem smislu moram reči, da sem zadovoljen z današnjim sestankom. Rad bi se ob koncu zahvalil predsedniku državnega sveta, ki je bil z nami od prvega sestanka do danes. Sem mu zahvalil za njegov tvorni prispevek temu, da smo lahko dobro sodelovali in mu zaželil naprej obilo sreče. Hkrati pa se priporočil novemu predsedniku ali predsednici državnega sveta, ko bo izvoljena ali izvoljen, da bi enako tvorno sodeloval z nami tudi naprej. Besedo ima predsednik državnega zbora. Prosim. Najlepša hvala, spoštovani in spoštovane. Tudi sam lahko ugotovim, da so ti sestanki v tem mandatu dodatno utrdili tako simbolno kot dejansko napore, ki so potrebni za to, da sodelovanje med glavnimi inštitucijami v državi poteka normalno in s tem prispevali k politični stabilnosti. Potrjujem lahko to, kar je bilo pravzaprav že povedano, v izhodišču pa ugotavljam, da je, vsaj kar se tiče uveljavitve arbitražne razsodbe, parlament storil prve ključne korake. Nekaj od teh korakov bo še storil in to neodvisno od tega datuma 29.12., ki je pač šestmesečni datum bolj instrukcijske narave,
za uveljavitev sodbe, ker se moramo vsi zavedati dejstva, da bo potrebno veliko potrpljenja za to, da se bo meja implementirala v naravi, v dogovoru z drugo stranjo, kar je tudi smisel zakonodaje, ki je bila prejšnji oziroma ki je bila ta teden sprejeta v državnem zboru. Državni zbor bo še vedno služil kot prostor za razpravo. Ugotavljam tudi določeno politično zrelost vsaj v prvih fazah razprave in tudi dejstvo, da kljub drugačnim mnenju ni prihajalo do velikih ali pa strašnih polemik, tudi to je že znak politične zrelosti. Kar se tiče nacionalne varnosti, se strinjam, da je to zelo pomembno vprašanje, ki v marsičem presega mandat bodi si posamezne vlade, bodi si posameznega sklica državnega zbora in da gre za vprašanje, ki poleg zunanje spodbude zaradi, bom rekel, obljub ali pa zavez, ki smo jih dali, bodi si na ravni NATO, bodi si na ravni Evropske unije, potrebuje tudi notranje spodbude oziroma notranje motivacije. Jaz slednje vidim v razvijanju tako imenovanih mehkih elementov varnosti, ki bi prispevali k temu, da bi se ljudje, ki živijo v Sloveniji, tudi počutili varne. Torej, ti elementi so pomembni in legitimnost takšne odločitve bo večja, če bo torej poleg, dajmo reči, trših vidikov nacionalne varnosti razvijala tudi te mehke pristope, ki so pomembni za to, da se bomo pač v tem spremenljivem svetu vsi počutili varnejše. To je glede drugega vprašanja. Glede razvoja dogodkov do konca mandata ugotavljam, da da bo pač državni zbor deloval. Zadnji sklic državnega zbora je predviden za aprila naslednjega leta in pač v maju bo pač potekala predvolivna bitka, ko pa ni primerno zlorabiti forme državnega zbora za to, da bi še na tistem mestu dodatno pregrevali politično ozračje. Še vedno so pa seveda postopkovno možne tudi sklici izrednih sej ali karkoli podobnega, na tem pač naprej ni možno predvideti kontrole. Je pa še dovolj stvari, ki jih je pravzaprav potrebno postoriti, kot sem prej napovedal pri arbitražnem sporazumu, vsaj drugi del paketa, ki ga bo potrebno nekako v začetku naslednjega leta tudi sprejeti. Kar se pa tiče same prihodnosti Evropske unije, mislim, da so na vseh ravneh, da potekajo napori za to, da bi poenotili pozicijo ali pa poenotili različne poglede znotraj Evropske unije in da smo danes, čeprav imamo različne države, različne poglede, vsi malo bolj strezneni in streznitvi so privedle zadeve, kot so migracijska kriza, Brexit in podobno. Na podlagi vsega tega je razprava bolj odgovorna, dokončati jo bo pa zelo težko, dokler vse države članice, še zlasti tiste, ki so najmočnejše in najpomembnejše, ne bodo v celoti opolnomočene. Šele takrat lahko pričakujemo nadaljne korake, ki bodo odločili o tem, v katero smer Evropska unija gre. Znotraj teh odločitev si bo pa Slovenija, kot se da in kot je za prakso tudi dokazala, se bo trudila, da bi ostala znotraj tako imenovane jedrne Evrope, kolikor pač nam bodo stare oziroma ustanovne članice Evropske unije to dopustile.
stvarna razmerja so takšna, da povsem čiste enakopravnosti politično realistično žal še ni, treba je ustvariti pogoje za to, da se bodo vsi inkluzivno znotraj Evropske unije dobro počutili, še zlasti pa ljudje, ki v tej Evropski uniji živimo, namreč brez legitimnosti, torej to legitimnost ne dajo samo države članice, ampak državljani teh držav članic. Hvala. Lep pozdrav tudi z moje strani. Tudi sam ocenujem, da so srečanja na štirih predsednikov zelo koristna, tako vsebinsko kot tudi iz tega simbolnega pomena, kajti, kot je bilo rečeno, pripomorejo k temu, da ljudje vidijo, da vrh države zna sodelovati, zna postaviti neke skupne poglede naprej in predvsem seveda je pomembno to, da na ta način pokažemo, da je politična stabilnost neka posebna vrednota, kajti to dejansko pripomore k temu, seveda pa je ključ za politično stabilnost to, kako deluje vlada. In zdaj po dobrih treh letih delovanja vlade, ki jo vodim, lahko ugotovim, da smo zagotovili potrebno politično stabilnost kot predpogoj za razvoj celotne družbe. Spomnimo se, ko sem pred dobrimi tremi leti prevzemal vodenje vlade, je bila Slovenija v krizi. In ker je bila v krizi, tako finančni, gospodarski, socialni in tudi politični, je postajala in bila plen za številne dejavnike izven Slovenije, za tiste multinacionalke in nekatere druge institucije, ki so videli v slovenskih podjetjih, v slovenskih institucijah nekaj, kar bodo lahko obvladali od zunaj, usmerjali po svoje in nam na ta način pravzaprav oduzeli tisto dejansko suverenost, ki smo si jo izborili za osamosvojitvijo. Zato je tako pomembno, da smo v teh treh letih in nekoliko več izšli iz te krize, da smo spet kot država partner in ne plen, da smo tako v mednarodnih odnosih na državni ravni kot na podjetniški ravni in drugih oblikah sodelovanja pripoznani kot, sem rekel, partner, kot nekdo, s katerim se je treba pogovarjati, dogovarjati, ki je enakopraven, tudi enakovreden in to je tisti dosežek, ki ga moramo zdaj negovati naprej v prihodnjih mesecih in letih. Kar je najbolj pomembno je to, v tem kontekstu, da je vlada pravzaprav s to politično stabilnostjo in z vsemi ukrepi na vseh področjih, ki jih pač po svojih pristojnostih obvladuje, ustvarila pogoje, ustvarila predpostavke za razvoj naših slovenskih potencialov. In teh potencialov je zelo veliko, tako na področju gospodarstva, kot kulture, športa, umetnosti, znanosti, šolstva, pa tudi varnostnih in drugih sistemov, o čemer bom spregovoril. In zdaj moramo seveda s tem intenzivno nadaljevati. In seveda prioritet ima vlada veliko. Pravzaprav na vsakem področju vladnih resorjev so postavljene prioritete tudi do konca tega mandata, pa vendar je pomembno, da še naprej z razvojnimi, bi rekel, pristopi spodbujamo naše gospodarstvo, da bo še več, bi rekel, bogatstva v družbi tega, ki ga potem si lahko razdelimo, da bo še vedno še več zaposlitev, da bo še bolj Slovenija tehnološko razvita, da bomo se odpeljali še naprej tistim tujim vlagateljem, ki prinašajo v Slovenijo vrhunske razvojne poslovne modele, ki zaposlujejo, ki so seveda pripravljeni skrbeti za varstvo naše zelene Slovenije in tako naprej. Seveda pa so naše naloge tudi na področju sociale, na področju kulture, šolstva, zdravstva in pač povsod, ker želimo dvigati kvaliteto življenja, kajti končni cilj mora vedno biti kvaliteta dviga življenja slehernega posameznika v naši družbi. Kot veste, smo posebne prioritete za naslednje proračunsko obdobje namenili prav infrastrukturi. Želimo si več dobrih cest, modernih železnic, tudi infrastrukturo, mislim, v energetskem in drugih pomenih, kajti to je zelo pomembno za razvoj in že ko to infrastrukturo gradimo, jasno tudi dosegamo multiplikativne učinke, kar je dobro za naša domača podjetja in podobno. Več pozornosti in tudi denarja namenjamo zdravstvu. Vemo, da je to področje, kjer so se nakopičile skozi desetletja slabe prakse,
tako v vodenju kot drugod in dejansko je treba tisto, kar naše javno zdravstvo, če govorim predvsem o tem, premore in to je visoka kvaliteta, bi rekel, zdravljenja, torej teh storitev, tudi visoka privrženost zdravstvenih delavcev temu, da pomagajo pacijentom, to je treba še nadalje spodbujati z boljšim sistemom upravljanja, z preprečevanjem korupcije, skratka z vsemi temi metodami, ki bodo pripeljali, da bomo javno zdravstvo okrepili v dobro vseh ljudi v naši družbi. Več bomo vlagali in že vlagamo v znanost. Tudi tukaj smo obrnili negativne trende, kajti znanost pomeni razvoj. Brez znanosti gospodarstvo ne more v razvoj. Brez sodelovanja med šolstvom, univerzami, inštituti in znanost in gospodarstvom ne bomo imeli razvoja in zato tudi na tem področju zelo spodbujamo, bi rekel, vse sodobne trende, uvajamo vajeništvo, uvajamo tesnejše sodelovanje med gospodarstvom in seveda šolstvom in znanostjo in lahko bi našteval še veliko več. Bistveno je to, da se na vseh segmentih družbe povezujemo in da sodelujemo. Tega je bilo v Sloveniji premalo v preteklosti, preveč metanja polen pod noge, pomembno je sodelovati za dobro države, za dobro družbe kot celote in s tem tudi vsakega posameznika. Ko govorimo o nacionalni varnosti, seveda je to eden od zelo pomembnih podsistemov, za katere mora vlada še posebej skrbeti. Kot veste, smo tudi tu, bilo že rečeno, obrnili trende, negativne trende v pozitivne, tako na področju veliko varnosti z vidika policije, delovanja policije smo namenili bistveno več sredstev za to delovanje, za opremo, za varnost naših policistov, ki vsak dan skrbijo za varnost naših ljudi. Veste, da smo bili kos enemu največjih varnostnih in tudi sicer socialnih izzivov v času migrantske krize. Vse to smo speljali, veliko zelo dobro, z sodelovanjem številnih deležnikov in seveda tako moramo tudi v prihodnje zagotavljati, da te zadeve potekajo dobro, da lahko drugi podsistemi delujejo. Na področju vojske, kot je bilo rečeno, smo ustavili trend padanja izdatkov za vojstvo, namenjamo vedno več sredstev tudi za razvoj vojaških struktur, predvsem tudi za modernizacijo vojske. In seveda želim si tako pri policiji kot vojski nadaljnega razvoja, da bo Slovenija še naprej varna, da bomo imeli močno obrambno sposobnost in da bomo pomemben deležnik tudi na področju sveda nacionalne varnosti v sistemu NATO, pa tudi v evropskem sistemu varnosti, ki se zdaj vzpostavlja. Govorili smo tudi o implementaciji arbitražne odločbe. Moji predhodniki so o tem že povedali nekaj bistvenih stvari. Naj samo ponovim, da vlada intenzivno dela na tem, intenzivno se pripravljamo na to, da bomo po 29. decembru, ko se izteče 6-mesečni rok priprav na implementacijo, torej izvršitev arbitražne odločbe, na to polno pripravljeni. In ker o teh zadevah ni dobro preveč govoriti vnaprej in javno, ker je to seveda v interesu države, naj samo povem, da pripravljeni bomo, da procesi potekajo, da se tudi ob tem prizadevam osebno, za dialog s sosedno državo Hrvaško, da bi skušali skozi ta dialog priti do, bi rekel, sodelovanja pri implementaciji. Zaenkrat v tem nismo uspešni, kajti Hrvaška stran še vedno zavrača dialog, torej o implementaciji arbitražne odločbe, zato tudi sam pozdravljam odločitev Evropske komisije, da pooblasti podpredsednika komisije gospoda Timmermansa, da na nek način v imenu komisije pomaga, za avtoriteto komisije pomaga v tem procesu, v katerem pa mora seveda Slovenija v celoti upraviti svojo nalogo. Verjamem, da je tukaj najbolj pomembno to, da se zavedamo, da ta arbitražna odločba je čvrst pravni temelj, na katerem lahko povsem legitimno in seveda tudi legalno utemeljujemo zahtevo, da se torej to izvrši, da se ta odločba polno spoštuje in da s tem zaključimo to odprto mejno vprašanje, ki je v breme tako obema državama kot tudi širši regiji. In osebno sem prepričan, da bi vsakršen odstop od tega principa pomenil ne le kršitev mednarodnega in evropskega prava, če se Slovenija ne bo naredila, ampak bi tudi ne bil v interesu Slovenije, kajti ta rešitev nam prinaša zanesljivo razmejitev, ki bo potem neka točka,
ki se jo bomo lahko držali. Če bi se tu odpirala nova vprašanja, nova pogajanja, bi bilo to za Slovenijo slabše in tega ne bom dopustil. Zato bom apsolutno umirjeno, vendar zelo odločno vztrajal na tem, da se arbitražna odločba izvrši, ker je vlada za to v prvi vrsti pristojna. Bom skupaj z ministri poskrbel, da bomo storili vse, da se seveda to izkaže tudi v praksi. Kar zadeva prihodnost Evropske unije, smo tudi tu vsi štirje predsednike enotnega mnenja, želimo si povezane enotne Evropske unije, takšne, ki je naravnana razvojno, ki omogoča predvsem mladim generacijam, da se bodo lahko izpolnile skozi svojo ustvarjalnost, skozi delo, da bo dovolj zaposlenosti, da bomo torej konkurenčni v svetu kot celota. Želimo si Evropske unije, ki bo varna, želimo si Evropske unije, ki bo znala prisluhniti svojim državljanom. Zavedamo se številnih izzivov, od Brexita do ukrajinske krize na naših mejah in postalo, pa vendar verjamem, da Evropska unija bo ostala povezana, bo ostala skupaj, seveda pa se tu v tej diskusiji, ki se zdaj odpira, zastavljajo vprašanje, da nima o več hitrostih in podobno. Kakorkoli že, tudi Evropa več hitrosti je do neke mere dejstvo, ampak za Slovenijo je ključno dvoje in to stališče vedno znova zastopam in ga bom zastopal. Prvič, da Slovenija mora, kar je tudi naša skupna opredelitev vseh štirih predsednikov in seveda naše države, mora ostati povezana v najbolj povezanem osrednjem delu Evropske unije, torej članica Schengena, Evroskupine, zdaj tudi, bi rekel, pridružena članica inicijativi PESCO in tako naprej, da bomo te evropske temeljne vrednote kar v najbolj polni meri skupno uresničevali z drugimi evropskimi razvitimi državami. In drugi, seveda, je pomembno, da če se dogodi, da se Evropa začne gibati tudi v še nekoliko več hitrostih, mora kljub temu ostati povezana enotna in zato je treba v vseh bistvenih vprašanjih odločati skupno za isto mizo vse članice Evropske unije. Sicer pa naj ponovim za konec, da seveda se mi zdi dobro, da štirje predsedniki znamo sesti za mizo, znamo pokazati, da je možno državo voditi tudi na tak način v sodelovanju in isti princip uveljavljam se skozi tudi v vladni koaliciji in si prizadevam, da bi tako delovala tudi naša celotna politika. Torej, kjer je le možno čim bolj povezano, sploh pa, ko gre za interese naših državljank, državljanov in Slovenije. Hvala lepa. Hvala lepa, spoštovani predstavniki medijev, spoštovani predsedniki. Sam bom osebno bolj kratek, kajti lahko rečem, da se vsekakor strinjam z mnenji, ki so jih podali moji predhodniki, o vseh teh točkah in vseh diskusijah, ki smo jih danes imeli. Lahko povem, da so vsa štiri srečanja predsednikov bila zelo konstruktivna, zelo zanimiva in dobronamerna in to dokazuje tudi to, da smo se danes ponovno že četrtič srečali. Sam na koncu bi želel dodati samo nek svoj osebni zaključek in to je seveda, da povabim vse politične deležnike, da nekako skupaj ugotovimo, da je Slovenija na pravi poti, da je Slovenija država, ki je v času pomembnih dogodkov, pomembnih napredkov, ki jih daje država in da potrebujemo politično, če želite, kulturo, politično stabilnost in da seveda vabim vse deležnike, da se temu primerno tudi na vseh teh dogodkih v prihodnosti tudi obnašajo oziroma delajo v tej smeri. Namreč za nami so predsedniške volitve, za nami so volitve v državni svet, pred nami so državnozborske volitve, lokalne volitve in če želite tudi volitve v Evropski parlament. Zato je pomembno, da smo v državi stabilni, kredibilni, da znamo korektno seveda uveljavljati svoje politične načine razmišljanja in da temu primerno seveda naredimo tudi tisto, kar je prav za državljanke in državljane. Mislim, da je čas, da postanemo zrela demokracija in da temu primerno tudi seveda se obnašamo. Sam osebno bi se pa želel seveda na koncu še zahvaliti vsem trem predsednikom za res dobro in tvorno sodelovanje in naj na koncu povem, da je v tem mandatu
se zgodilo to, kar se v vseh 25-ih, 26-ih letih ni, da so vsi trije predsedniki bili gostje v državnem svetu, da so povedali svoje stvari na sejah državnega sveta in seveda to dokazuje tudi to, za kar kaže zrelost naše demokracije. Hvala lepa vsem trem in pa seveda uspešno tudi v prihodnje. Hvala. Ali je za koga od nas... Hvala lepa. Je kakšno vprašanje, prosim, za koga? Ja, že Božič, Pop TV, pravzaprav za vse štiri. Tule med vami vem, da stojite vsaj trije, ki na to zadevo gledate, vsak malce drugače, gre za eno srednjih tem in sicer financiranje zasebnega šolstva z javnim denarjem v Sloveniji. Za začetek me zanima, morda vsi štirje, no? Se pravi, ali se vam zdi včerajšnja odločitev državnega zbora nekako z delom koalicije na čelu, torej v skladu z ustavno odločbo? Najprej odločen zakonodajalec, ustavodajalec. Mislim, da bo skozi postopek, ki ga je treba dokončati, zelo jasno, ali je državni zbor ustal znotraj okvirov, ki jih je postavilo ustavno sodišče pri tem vprašanju, ali ni. Ne bi hotel na tej točki komentirati posameznih faz znotraj tega postopka, ki so žal, to pa moram vedeti, ker so povezane tudi z drugimi vprašanji, včasih pogojena tudi z raznimi taktičnimi stvarmi, da se je ta zakon sploh lahko obravnaval, ker vemo, da se je že kar nekaj časa v državnem zboru ali pa ni bilo dovolj politične volje, da bi do obravnave tega zakona prišlo. In mislim, da sem že dovolj jasno večkrat povedal, kaj si mislim glede tega, ali je možnost ustavnega zbora, bodi si kot zakonodajalca, bodi si kot ustavodajalca, da bi deloval v prostoru, ki ne bi upoštevalo ali sedanje ustave ali pa mednarodnih zavez, ki jih je ta država sprejela. Mislim, da je eno in drugo potrebno upoštevati in da bo takšna tudi končna odločitev v državnem zboru, ko se bo zakonodajni postopek končal. Med samim postopkom predsednika državnega zbora pričakovati, da bo veliko komentiral, pa najverjetneje ni primerno. Hvala. Vlada je sprejela in poslala v državni zbor predlog sprememb zakona o šolstvu na način, ki je sledil odločbi ustavnega sodišča. Zato sem si ves čas tudi sam prizadeval, kljub nekaterim različnim pogledom v sami koaliciji in na koncu nam je uspelo zadevo pripeljati v te obliki do državnega zbora. Potem pa se je zadeva spet zakomplicirala zaradi različnih političnih gledišč in tudi dalje lahko kot predsednik vlade samo povem, da pričakujem in seveda mislim, da je to edino dopustno in prav, da bo kakršnakoli rešitev bo na koncu sprejeta v skladu z ustavo. Če bo sledila povsem v celoti ustavni odločbi, potem je seveda to nesporno. Če bo ustavodajalec našel kak drug ustavno skladen način, potem je to njegova polna pristojnost. Vsekakor pa ne bi bilo in ne more biti sprejemljivo, če bi bila sprejeta rešitev, ki bi bila v neskladju z ustavo. Naj pa ob tem še poudarim, da ta zakon ne vsebuje samo te določbe, ki ureja ta finančni del, ki sproža največ vprašanj, pač pa tudi številne določbe, ki so v korist boljšemu delovanju našega javnega šolstva. Med drugim tudi vsebuje določene varovalke, ki zagotavljajo to, da ne bi prišlo v Sloveniji do poskusov, da bi kakšne, bi rekel, radikalnejše skupine želele ustanavljati šole, ki bi imele nek drug namen in ne tistega, za kar in čemu služi šolski sistem. Tako da ta zakon je izjemno pomemben. Upam, da bo sprejet in predvsem upam, da bo ustavodajalec našel pravo pot, da ga bo tudi sprejel na ustavno skladen način, kajti to je edina dopustna pot. Hvala lepa.
Nisem presenečen, da ste postavili to vprašanje, to je zelo pomembno vprašanje. In to ilustrira tudi dejstvo, recimo, da smo se v luči današnjega sestanka, ampak tudi mimo tega, ne posvetovali v okviru mojega kabineta o tem zelo pomembnem vprašanju. Moji svetovalci so bivši predsednik Akademije slovenske znanosti in umetnosti, bivši ustavni sodnik, Helena Kamner, ki je osebnost, kvalificirana osebnost za presojo vprašanj javnega financiranja javnih zavodov. In ne nazadnje vodja mojega kabineta, dr. Brglezova, ki ima poleg vseh ostalih inštitutih izkušen še izkušnjo z vodenjem inštituta. Glede vprašanja financiranja osnovnih šol, zagovarjam stališče, da se od države predpisani programi financirajo v javnih in zasebnih šolah enako, razen tistega razširjenega programa, s katerim zasebne šole zasledujejo svoje partikularne interese. To stališče v celoti opiram na 25. točko odločitve ustavnega sodišča, ki se mi zdi dobro vodilo ustavodajalcu, da ta problem tudi tako reši. Še kakšno vprašanje? In za koga? Ne? Prav. Potem se bomo tukaj poslovili. Hvala lepa. Če se vidimo zadnjič, pa dvomim. Vse dobro, novo leto. Hvala lepa. Thank you.